Ahoj, fanti. Javljam se iz sprehoda na Šmarno goro. Kot vidite, pada sneg, malo dež, zelo slabo vreme, kislo. Ampak rože še zmer cvetijo. Gremo pogledat. Evo. Sred zime skor cvetijo rože, noro. Gremo dalje. Evo, smo že na pol poti. Tebe se dogaja neki. Polž 2. januarja, pozim. Tej gor je še en malo večji. No. Definitivno nekaj hudo narobe s tem vremenom. No, zdaj že kaj urenk pada. Skoči na vrh. Tako nekako to zgleda.